Mladi so z zanimanjem srkali informacije o šolanju na gimnaziji. Šola se mi zdi super, veliko informacij. Ko mi čakam, če bom sprejet, da pridem na šolo. Zanimivo pa veliko teh, kako bi rekel, šol v naravi, da greš na morje, pa potapljati se, pa smučati, pa tako je. Zaenkrat mi je zelo všeč, sploh me zanima jeziki pa kemija, tako da ne vem še čist, kam bom šla. Odločil se med splošno pa tehniško. Tako da ja, zdaj sem še malo kle pogledala, pol popovdne grem pa na tehniško. S podatki o šoli so jim postregli zdajšnji dijaki. Predstavljamo jim, kako dejansko zgleda gimnazija, kaj vse se naučiš na gimnaziji, pa delamo tukaj poskuse s tekočim dušikom, ki so taki zelo zanimivi. Odgovarjamo na vprašanja, ki jih imajo dijaki in jim probamo pač predstaviti gimnazijo. Predstavljamo španščino kot drugi tuji jezik na gimnaziji Novo mesto in odgovarjamo na vprašanja vseh bodočih ali pa pač kdor se hoče odločiti za gimnazijo. Ja. Kaj najbolj zanima, ko pridejo? Če je jezik zahteven, kakšni so učitelji, pa ja, če se v začetku začne, če rabi kaj podlage, ampak ne rabi nobene podlage, in ja, to je bilo to. Učencem so predstavili gimnazijski program v športnem in splošnih oddelkih ter program klasične gimnazije, maturitetni tečaj in program mednarodne mature. Zelo smo veseli, da lahko informativni dan ponovno izvajamo v živo, ker je to naše osnovno poslanstvo, torej socializacija, druženje, odnosi, to je tisto, kar je pač glavno in kar nas dela ljudi. Danes sta bila informativna dneva v dopoldanskih in popoldanskih urah, tretji pa bo jutri dopoldne.